Ali ta predlog zakona daje pravico samo do pomoči pri prostovoljnem končanju življenja ali omogoča tudi aktivno pravico, torej evtanazijo? In če lahko malo bolj podrobno pojasnite, kakšna je torej vloga zdravnika v vsem tem procesu. Dejali ste tudi, da ste imeli veliko posvetovanj z zdravniškimi združenji, ali je torej zdaj predlog spisan tako, da imate vsaj načelno privolitev teh zdravniških združenj in komisije za etična vprašanja, ker kolikor je bilo do zdaj znano, so bili ti nekako največji nasprotniki tovrstne rešitve. Hvala. Torej, postavili ste mi 3 vprašanja, da če bom slučajno vmes pri odgovarjal na kakšno pozabljeno, prosim opozorite. Torej, prvo vprašanje je o tem, ali je ta zakon zgolj zakon o pomoči pri samousmrtitvi ali je tudi omogoča evtanazijo, torej samousmrtitev dejanje, ki ga opravi pacient sam. Evtanazija v definiciji našega zakona je dejanje vnosa smrtonosno učinkovite strani druge osebe. V osnovi je zakon o pomoči pri samousmrtitvi. Vendar v primeru, ko pacient iz objektivnih razlogov ne more sam vnesti smrtonosne učinkovine, recimo to je lahko nek tetraplegik, ki niti z roko ne more malo pomigniti, zakon omogoča, seveda na njegovo željo, na njegovo izrecno vztrajanje, da to učinkovino vnese druga oseba in s tem se seveda potem zgodi evtanazija. Ampak sicer je v bistvu ves postopek voden, kot da gre zgolj za samousmrtitev. To je bi bilo odgovor na prvo vprašanje. Odgovor na drugo... To je bilo tretje vprašanje. Drugo vprašanje je bilo... Kakšno je mnenje? Ja, torej, ali imamo zdaj soglasje zdravniških organizacij? Ne, seveda tega soglasja nikakor nimamo. Treba je vedeti, da vodstvo zdravniških organizacij držijo v rokah ljudje, ki temu zakonu odločno nasprotujejo. Smo pa seveda v pogovorih torej vendarle zaznali in tudi bil organiziran strani Združenja zdravnikov, anesteziologov in zdravnikov intenzivne medicine webinar, na katerem je sodelovalo več kot 100 zdravnikov, ki se je potem zelo jasno pokazalo, seveda, da mlajša generacija zdravnikov, zlasti pa tisti, ki zelo intenzivno delajo z bolnimi in umirajočimi, bistveno drugače gleda na naš zakon, mu je naklonjena. Prav tako smo imeli srečanje z diplomiranimi medicinskimi sestrami v njihovi zbornici, kjer se je pokazalo, da ta zakon podpirajo, seveda ne vse, ampak vendarle je tam naklonjenost bistveno večja kot v okviru zdravniških združenj. Tako da vsekakor obstaja veliko število zdravnikov, ki bodo pomagali izvajati ta zakon. Seveda bo imel vsak zdravnik možnost ugovora vesti, torej tisti, ki se bodo želeli temu postopku izogniti, bodo to storili. Vendar bo vedno nekdo na voljo, ki pa bo to lahko dokončal. Ampak še vedno je bilo še drugo vprašanje, lahko ga ponovite, prosim. Postopek oziroma vloga zdravnikov v celem tem postopku in ker ste dejali, da je torej tudi možnost evtanazije, kdo bo tisti, ki bo ubrizgal to učinkovino? Hvala. Torej, vloga zdravnikov v celotnem postopku je dejanje strokovnega mnenja. Kajti kriterij, ki družbi torej, daje proste roke pri dodelitvi te pravice, seveda je po eni strani je trpljenje, po drugi strani pa fiziološki razlogi za to trpljenje. Zdaj, kakšna je stopnja trpljenja, lahko določi in odloči se o tem zgolj pacient sam, to je objektivno nemogoče meriti. Objektivno pa seveda je mogoče ugotavljati, ali obstajajo fiziološki razlogi za to in to
po svoji strokovni izobraženosti opravijo zdravniki. Torej, ker gre v osnovi za pomoč pri samousmrtitvi, je pravzaprav bolj ali manj vloga zdravnika končana z podelitvijo tega strokovnega mnenja. Sam recept bo potem izdala Komisija Republike Slovenije za pomoč pri prostovoljnem končanju življenja. To bo specializirana komisija, ki bo tudi zaradi varnosti pred kakršnimi koli zlorabami pravzaprav ves čas nadzorovala ta postopek. Oni bodo izdali recept in pooblastila bo pooblaščenega zdravstvenega sodelavca, da dvigne potem učinkovino v lekarni in da jo prinese na kraj izvedbe. Zdaj, ta oseba je lahko tako lečeči zdravnik, lahko je to nek nadomestni zdravnik, lahko je diplomirana medicinska sestra. Skratka, tu bo odvisno od situacije, v kateri se bo potem odločala Komisija za pomoč pri prostovoljnem končanju življenja. Zdaj, kot rečeno, zgolj v primeru, da pacient iz objektivnega razloga pa tega ne more vzeti sam, bo pač ta pooblaščena zdravstvena oseba pač pomagala pacientu pri vnosu. Še kakšno vprašanje? Ja, izvolite. Meta Črnoga, Nedeljski dnevnik. Mene pa zanima, kako bo povsem praktično to izgledalo, oziroma kdaj in kako se bo človek lahko odločil, da podpiše izjavo oziroma na nek način se odloči in kaj v primeru, ko ne bo več razsoden se odločiti. Hvala. Torej, kakršnokoli propagiranje te možnosti je tudi v našem zakonu prepovedano. Torej, tu ne obstaja nikakršna možnost za tako imenovani evtanazijski mobing. V bistvu je seveda ta možnost nekaj, o čemer pravzaprav zdaj v tem hipu boste poročali vi. To se pravi nekaj novica, ki se bo širila med ljudmi, ki bodo se počasi zavedli, da ta možnost obstaja. In lahko si predstavljamo, da človek, ki ga čaka zelo turoben konec življenja, bo napenjal možgane, kako se te možnosti izogniti, se bo spomnil na to, kar boste vi zapisali, in bo prosil svojega zdravnika, če torej mu je pripravljen pomagati pri izvedbi tega postopka. Zdaj, dolžnost zdravnika v takem primeru, ki seveda mora najprej preveriti, da je ta želja pravzaprav res izraz, torej neke globoke želje in odločitve, ne pa zgolj pač neka trenutna dnevna muha, bo potem pač pacientu razložil vse možnosti zdravljenja, ki mu morda še bi lahko kakorkoli olajšale, kakšne so možnosti paliativne oskrbe in tako dalje. Imel bo čas za razmislek nekaj dnevni in potem bosta ta postopek ponovila. In če bo pacient torej še vedno vztrajal, potem izpolneta v bistvu dva obrazca. Eden je ta, ki torej se nanaša na v bistvu zahtevek, prošnjo za pomoč, drugi pa potrditev, da je bil deležen vse potrebnega informiranja, da gre v resnici za informirano odločitev, za dobro informiranost o tem. In to bosta potrdila pri notarju in to bo šlo potem na Komisijo Republike Slovenije za pomoč pri prostovoljnem končanju življenja in potem se bo pač postopek nadaljeval. V gradivih, ki ste jih dobili, je tudi narisan celoten algoritem tega postopka, seveda je tudi predstavljen v samem gradivu zakona, tako da to si lahko ogleda vsakdo sam. Seveda zdaj pa še k temu drugemu vašemu vprašanju, kaj se zgodi, če pacient ni več sposoben odločanja o samem sebi. Tak pacient seveda ne izpolnjuje več najbolj osnovnega pogoja za izpolnitev njegove prošnje. Samo oseba, ki je sposobna odločati o sebi, lahko da veljavno vlogo, veljavno prošnjo za pomoč. Zato je zelo pomembno, da ljudje pravočasno se odločijo
za tako prošnjo, da ne čakajo povsem do zadnjega trenutka. Zdaj tu bi opozoril na dve stvari. Eno je to, kajti mnogo ljudi seveda si predstavlja, da recimo se po neki prometni nesreči znajdejo kot bilka, priključeni na umetna pljuča, srce in tako dalje. In da v taki situaciji seveda ne želijo več živeti. Seveda je to trenutek, ko nekdo ni več sposoben odločati o sebi, ampak po zakonu o pacientovih pravicah v 34. členu ima vsakdo možnost torej dati odpoved, naprejšnjo odpoved zdravniški pomoči, kjer se potem določijo take situacije. Torej to je to, kar je že v tem hipu. V naši zakonodaji ima možnost vsakdo in jo je doslej izrabljalo pravzaprav zelo malo ljudi, jo pa zelo priporočam vsakomur, ker to strašno olajša v bistvu situacijo tako zdravstvenim delavcem kot tudi svojcem, če se nekdo nepričakovano znajde v taki težki situaciji. Drugo, na kar bi opozoril, je pa tudi to, da med sklepom Komisije Republike Slovenije za pomoč pri prostovoljnem končanju življenja, da odobri tako pomoč, in pa med samo izvedbo lahko mine povsem nedoločen čas. Torej nekdo, ki v resnici že hudo trpi, lahko zaprosi za to pomoč, jo bo dobil odobreno, ni pa nobene nuje, da jo tudi takoj uporabi. Recimo v Oregonu, kjer je v bistvu tudi gre zgolj za pomoč pri samousmrtitvi, 1/3 ljudi te pomoči nikoli ne uporabi, ker jim je samo dejstvo, da lahko tako rekoč v vsakem hipu končajo življenje, če bi jim res postalo tako neskončno neznosno, v dovolj veliko oporo, da tega ne storijo.